Projekt je vreden nekaj več kot 800 tisoč evrov. Od tega so na razpisu Ministrstva za gospodarstvo pridobili 380 tisočakov nepovratnih sredstev. Ostalo bodo pridali sami. Sam projekt pa zajema gradnjo ceste v dolžini 800 metrov, gradnjo vodovoda, fekalne kanalizacije, meteorne kanalizacije, gradnjo srednje napetostnega voda, nizko napetostnega voda in pa tudi telekomunikacijske kanalizacije. V okviru tega projekta bo postavljena tudi nova trafopostaja. Kar je zelo pomembno za nadaljni razvoj gospodarske cone. Z izgradnjo te infrastrukture gre za prvo fazo, opremljajo zemljišča, ki so v lasti občine. To zemljišče so že zasedajo obstoječi podjetniki, smo pa na dveh javnih razpisih za prodajo zemljišč po nižji subvencionirani ceni prodali zemljišča v površini 4 hektarje, to je 12 gradbenih enot. Na razpolago pa jih je še 7, razpis za prodajo pa bo objavljen predvidoma maja. Povezano s tem so tudi nova delovna mesta, prav tako z razpisom za nepovratna sredstva, v okviru katerega smo predvideli tudi na podlagi poslovnih planov podjetnikov nekaj več kot 30 novih delovnih mest. Gradnja infrastrukture v Zalogu bo po časovnem načrtu zaključena v 3 mesecih.